Oké, okay, res goed is, want we dan samen met training dan aan het passen door de tijd met Grey. Wie wil ze dan snel een split naar staan? Ik hoop dat je voor oké. Ja, een afspraak naar staan en starten, dat is het ratten. Dus je hebt gepreven door de prenolena. En de mens tegen je bloed is ook weer in de staan. Kijk, als we naar Dirkisch uit Amerika naar staan, split naar staan, nu heb je hem gehoord. Op zich net als eerder prenosel in Javlan. Pa tudi že kar nekaj časa je bila na nekaj, tako da smo se odločili, da bomo malo se živ prenovili. Šla je tudi popolnoma nov server, ki omogoča se te prenose. Vse je še izdelavi, tako da je šele rečmo ena polovica, ali pa da je dve tretjine narejena. Te glavne te, ki še pridejo, pokrat se knjige goste tiče. To je v glavnem glede spletne strani. Prav, ko pričakujemo še nekaj novosti. Ja. Ok, sezona se počasi približuje, treninge stopnjuješ, kako je potekala zima in kakšno jo pripraviš naprej? Ja, zelo včasih si mislim, da ne, to je res. Samo tukaj te prijatelje upravičujem, ampak jesenja zima je bila letos izredno naporna, kar se treninga tiče. Zelo veliko sem treniral, tako kot že ponovadi, sam sem malo spremenil še način treninga. V trening sem vnesel, sem učil posebne trenerke, je Pogačnik, tudi fitness vaje, ki so izredno naporne. In vem, da in z mnejem čutim, da mi že zdaj v tem pripravljanju bo to izredno korist, kaj ti na kolesu. In tudi čeprav po zim sem bil na peš treningih veliko boljši, veliko močnejši, izdržljivejši. Tako da, zbran, trening je bil in je še zmeraj zelo obsežen. Veliko treniram, pa sem treniral letos do januarja na peš, se pravi pohodih, tek v hrib in skriba, smučarski tek, fitness, tek tako po peš, po cest, ergometer in kolo, kakor se da na morju. Drugače pa, kar se treninga tiče, sem upravil tudi ene priprave, že v bistvu dvojne na kolesu, ene v Gorici 5-dnevne, in ene 12-dnevne v Vipavi, ker sem bil v sklopu priprav slovenske vojske. Zdaj se podpravljam jutr za 14 dni na Kanarske otoke. Pač lani sem bil v Kaliforniji, pred lani leti sem se odločil za otoke, ki so bližji in pač da malo zamenjam konje tudi. Stali kolesari sem povedal, da tam izredno dobro se trenira, klima tudi bližje, predvsem ceneje, tako da to je nekratko, kar se treninga tiče. Se pravi, prijetna popestitev zdaj pred sezono. Ja, itak. Ti bo imela kakšne cilje? Ja, sigurno. Cilja za prvi let sezone sta dva. Dirka po Slovenije. Ponoviti zmago, se pravi. Zmaga že četrtič, zaporstvo. In prvi cilj in edini cilj, največji cilj letošnje sezone. Dirka čez Ameriko. Ram. Nam je zlaga, zakaj sem se še enkrat izločil. To je dolga zgodba. Samo nakratko mogoče, zato ker je Feri Stavno novinar, ki je bil tam glavni pobudnik mojega stopa lani spet. Sebo strana zirke. In to je bil največji motiv, da sem se spet prijavil. Pa tudi čutim se dolžen ga tam še se revanširati za tisto, kar se zgodil lani spet. Glede Amerike je pa še to, da lahko je cilje zmagati petič. Moj osebni skriti cilj, ali pa ne, ali pa kakor koli, cilje pa je, da Ameriko provozi pod 8 dnevi. To je pa izredno težko. Tudi vlečna brzina, ki je že 20 let ta rekord, mislim, da bi če bi to ratel, bi absolutno padel ta rekord. Te poprečne, ki je v miljah 15,4 milje in nekaj tazne na uro s vsemi postanki. No in to je to glede Dirke čez Ameriko. Se zvani že kakšni konkurenti? Mislim, da je so, si popri smo in sploh vas nagledam. Nekaj, ki bo odprijavljen, ker me sploh ne zanima. Vem, da Gulovic gre. Gugin se Američan, ki je lan skrivnostno pred štartom odstopil zirke,
ki je njihov ameriški veliki povitelj leti stojaven. No je, po bistvu res nisem sploh ne zanimljen. Jaz se ne može svoje dirko vstakljati cilja na polno. Z minimalne količine spanja, ker ne bi zlačili v šoku od 8 dni, tega ne bi sledi pečke 7 ur. Tako da se že res fizično in fizično res pripravljala na to sami šnate. Bomo potrebno tudi malo peče z vremenom, ne? Ja, in tako, vreme. Vreme je sigurno pogoj, kaj ti je... Vemo, da na ramu so predvsem, kar je najtežji, mislim, vse težko, ampak kar najbolj težko je, utežuje napredovanje kolesarjev je vreme, na ekstremne razmere. Od ekstremnih visokih temperatur v puščavah, ki so čez 50 stopin, do, vemo, ko pridemo v Colorado, po Rocky Mountainse, ker je tudi po noč, tudi minus, daž višina 3 ure po to. Kontra veter v Kansasu, vlaga, pet vročina in tako naprej, tako nazaj. Sprava, čim manj kontra veter, čim manj deža, ne. Če to bo pa čem zdrav, pa pripravljen, pa sem pripričan, da bi obrat. Super. Mogoče samo še komentar na danes najbolj vročo temo vseh pogovorov, Petra Majdič. Ja, to sem možel. Včerajšnja tekma si gledal. Ja. Tam, že danes zjutraj sem rekel, glik sem bil že na treningu na ergometru. Se me že zradi, da bi videli točno to vprašanje. Sem pa sami se poslušal tega do. Znač, nimam kaj reči, ne, Petri sam kako dobro se poznal osebno. Vem, da za punco je približno zizija postaka, jaz, ne. Malo vsa domazo, malo volo, vero, rada dela, kolika dela. In ne popušča za samo sebe, to pa je šampionka, ne. Tukaj bo naredilo včeraj, ne. Štiri izvoljeni rebri, v šprintu slid kolajno, to je nevpa šprint, tam je daska dila do konca, ključa delajo na maksu ali pa še čez. To je nevpa še ključa, da daska delajo, ko se to izraža na rebri, kakšno bolišine bi želela. In da je skvajtala do konca še do kolajne, gledaj, ko jo prvič idem in pohleknem in jim očistitva. Se pravi, njene občutke mogoče poznaš samo še ti, ne? Gledaj, ja, mislim, masi kakšen športnik pozna te občutke, ne? Ampak za punco, ne? V trajnotni športi, garaški športi, biti šampion. Gledaj, za fante, vem, koliko je to odrekanje, garanja. Za punco je to še letežnje. Glih zaradi tega spoštovanje, še enkrat spoštovanje, ne? Ok. Takega mnenja nas je večina, ne? Vajamem. Ok. Što je za danes, hvala za vse, do naslednjič. Ok. Ajde. Čau.